Od petka do nedelje je na Ptuju potekalo državno prvenstvo v golfu v match playu. Med člani je postal državni prvak Jan Hribernik iz golf kluba Ptuj. Golf zveza Slovenije je golf klubu Ptuj zaupala soorganizacijo državnega prvenstva v match playu. Odločili smo se za ptujsko igrišče, predvsem z novimi lastniki. To moram povedati, da je izjemno lepo urejeno. Tako Ptuj že dolg časa ni bil urejen. In z veseljem seveda organiziramo to tekmo na Ptuju. Ja, je velik zalogaj, čeprav to državno prvenstvo v matchplayu ni tako problematično, ker le igrajo igralci med sabo, samo v parih, tako da, bom rekel, organizacijsko ja, nekako srednje, bolj so veliki turnirji, kjer je po 140 tekmovalcev, to je mičkom bolj zakomplicirano, tole pa, rekel bomo, zlahka speljali na Ptuju. Imamo novega direktorja Markota, ki zadeve zelo, zelo dobro pozna. Mi dva sva ogromno sodelovala od organizacije evropskih prvenstev, le nekaj skupaj speljali, tako da bom rekel, da to ni tak velik zalogaj. Na državnem prvenstvu v match playu so prva dva dneva odigrali dvakrat po 18 lukenj, tretji dan pa še enkrat po 18 lukenj. Golfisti so imeli na golf igrišču tudi odlične pogoje za igro. Je pa, kar se tiče igrišča, to prvič dobra promocija za igrišče, drugič je pa, kar se tiče organizacije, kar nekakšen, tako ste prerekel, zalogaj. Namreč igrišče je treba res ustrezno pripraviti in zelenice in vse ostale stvari, pripraviti pin pozične, skratka urediti ga tako, da pravzaprav je dejansko na nivoju, da se lahko spelje državno prvenstvo, kar tudi sigurno v tem trenutku je. V koledarju Golf zveze Slovenije vsako leto državno prvenstvo v match playu. Igrajo med seboj tekmovalci. To ni turnir, je turnir po neke vrste, ampak to je stara oblika, pravzaprav prvotna oblika igre golfa v svetu. Do 1910. so igrali samo match play. Za naslov državnega prvaka se je merilo med članicami 8 igralk in med člani 23 igralcev. Razlika je v tem, da je to amatersko prvenstvo, torej da profesionalni igralci na teh match playih ne nastopajo, nastopajo pa vsi državni reprezentanti, skratka vse, kar v slovenskem amaterskem golfu nekaj šteje. V moški konkurenci je tretje mesto zasedel Jaka Babnik, drugo mesto Tomi Bezenšek in prvo mesto Jan Hribernik. Mislim, da sem imel celo igro kar pod kontrolo, ni bilo stresno. Sem od četrte luknje naprej sem povedal, na takrat sem samo višel pod stojim na 14. mesto dala roko. V ženski konkurenci je bila tretja Petra Balkovec, druga Barbara Car in prva Lana Malek. Definitivno bi lahko nekatere stvari bile boljše, kot so bile, ampak sem nasploh za igro zadovoljna. Bila je pozitivna tendenca, torej vsak dan je bilo malce boljše in na koncu je bilo to dovolj za zmago. Na Ptuju smo dobili nova državna prvaka v match playu in na tem prvenstvu je golf klub Ptuj med člani imel na tekmovanju skupno kar 7 igralcev golfa.